poseben dan, 5. oktober 2022, tako kot je bil poseben avgust pred 12 leti leta 2010, ko je Josip Jojo Iličić navduševal v vijoličnem dresu. Po 12 letih igranja na najvišjem nivoju pa se je, kot obljubljeno, vrnil nazaj domov, v Ljudski vrt in ponovno v vijolični dres. To je bil še en razlog več, da se je bilo lahko odločiti za vrnitev nazaj. Za mano je ena zelo dolga karjera, ki sem jo zaključil s tujino in sem si želel neke nove izkušnje doma. Odločitev je ta, da se vrnem s familijo domov in da, če bom že nadaljeval igrati, da igram samo v Mariboru. Obljubo sem izpolnil, zdaj sem tukaj. Ne bi rad, da ljudje, zdaj tako na začetku ne vem, koliko pričakujejo od mene, pač vsi vemo, da se za mano je en težak obdobje, sploh igranja. Jaz imam dovolj motivacije, da se čim prej vrnem in ko bom pravi, da seveda nastopim. Pripadnost kluba, na drugi strani pa navdušenje in pripadnost navijačev do njega, je obojestranska, zato je bilo vprašanje, kje bo igral ob zaključku svoje kariere za Iličića pravzaprav brezpredmetno. Pa jaz iskreno bojim, že ko sem se reprezentance igral, sem vedno podarjal to, tudi predsednik nogometne zveze lahko pove, da sem si želel, da igramo tukaj. Pač tukaj je neka drugačna energija, že samo mesto diha za nogomet. Bi rekel, malo takih ambientov tudi v tujini, da eno mesto da pred vse stvari nogomet, je neki pomen za ta klub, za nas igralce in tako se moramo tudi obnašati na igrišču. Čim več podpore imaš, toliko lažje ti je tep tudi na igrišču. Bi rekel, zdaj sem tudi jaz del tega, treba sprovocirati, da se navijači vrnejo nazaj, da spet začnejo se neka nova zgodba. Po nekaj mesecih brez tekmovalnega igranja nogometa seveda ni še v takšni formi, da bi lahko in v takšni izvedbi, da bi lahko že takoj krenil na polno. Nekaj časa bo treba še počakati, ampak ko bo pripravljen, pravi, da bo pokazal, da še ni rekel zadnje na igrišču. Težko bi zdaj resnično ocenil, pač jaz sem vedno šel za ciljem, da stopim na igrišče, ko sem 100% pripravljen. Tako je pravilno, tako je najbolj pošteno do mene, do vseh klubov, do trenerja. Zavedam se, da igralec, če ni 100%, seveda tudi na igrišče ne more dati 100% sebe. Jaz se nisem prišel sam sprehajati, jaz sem prišel tukaj igrati nogomet resen. Moja vrnitev je bila tudi, da nekaj probam doseči s tem klubom, kar so oni uspeli brez mene verjeti. Posebna vrnitev, ki si je zaslužila tudi poseben dogodek v nakupovalnem središču Europark, kjer je navdušena množica pozdravila povratnika v vijolični dres. Josip Iličić, še enkrat dobrodošel v vijoličnem dresu do 2025 številko 72.